Lepo pozdravljeni. Današnji posavski tednik začenjamo s prenovo, ki bo v prihodnjih letih precej spremenila podobo starega mestnega jedra v Krškem. V starem mestnem jedru Krškega se namreč začenja ureditev območja med Krškim mostom skozi staro mestno jedro do Hočevarjevega trga. Obnovitvena dela se začenjajo v maju, ko se bo začelo urejanje starega mestnega jedra. Ta projekt je za Krško zelo pomemben, saj bo s tem ne samo obnovil cestno infrastrukturo, pač pa tudi kanalizacijo in vodovod v tem delu mesta. Dal nam bo tudi možnost za nadaljni razvoj in obnovo fasad. Skratka, dobili bomo povsem novo podobo mesta, ki bo takšna naslednjih 30 let. Obnovo ulic starega mestnega jedra bo izvajalo domače podjetje Kostak, ki bo poskrbelo tako za gradbena dela kot tudi za ureditev komunalne infrastrukture. Kar se tiče tega projekta, obnove Dalmatinove CKŽ-ja in vseh ostalih infrastrukturnih problemov na tej relaciji, smo veseli. Prvo, da smo kot gradbinci dobili posel, to pomeni naslednje dve leti imamo eno konkretno zadevo na domačem terenu, katere bomo delali, ker je v teh časih splošnega neke krize je zelo lepo slišati, da se vlaga v to in da sploh kakšen projekt obstaja. Naslednja stvar, da bomo kot upravljavci gospodarske javne službe sodelovali in skušali se maksimalno potruditi za najboljše materijale in najboljšo izvedbo vodovoda in kanalizacije. En kilometer vodovoda novega bo obnovljen in 2 kilometra kanalizacije bo popolnoma obnovljena. Ena od pomembnih stvari je to, da smo imeli srečo, da smo skup z občino in javnim podjetjem Infra bomo sodelovali v ureditvi starega Krškega. To bo nekaj, ko bo ostalo naslednjim generacijam in se bomo rekli, aha, na tem smo projektu vsi skupaj sodelovali in nekaj bo ostalo za nami, kar je lepega, koristnega in dobrega za Krško. Poleg urejanja ulic je pomemben tudi izgled stavb, zato na Krški občini vsako leto pripravijo razpise za urejanje fasad. Naša želja je, da ob tem, ko bi obnovili ceste, pločnike, vse ostalo v horizontalnem smislu, da bi se uredile tudi fasade. Seveda to bo šlo postopoma, od najbolj kritičnih primerov k manj kritičnim, pa seveda o pripravljenosti posameznih lastnikov, občina pa bo ob tem participirala. Ob ureditvi starega mestnega jedra bo potekal tudi projekt zagotavljanja poplavne varnosti, ki ga bo izvajalo podjetje Infra. Obvoznica pride delno nadvišena, ne veliko, pride pa nadvišena in potem nadzidava oziroma dopet detoniranje tega zidu obstoječega v višini 1 metra. Tam, ki še ni zgrajen, ga pa ocenujemo in vemo, da je trebno zgraditi, ga bomo pa zgradili. Torej, gre pa predvsem za nov del tega zidu od, bom rekel, kompleksa Valvazorjevega, če tako povem, proti elektrarni, torej čez Valvazorjevo nabrežje. Projekt ureditve zatona ceste Krških žrtev in Dalmatinove ulice je vreden 3,1 milijona evrov. Velik del financiranja pa bo prispevala Evropska unija. Projekt zaton delno financira Evropska unija in sicer 1,8 milijona bo financirana Evropska iz sklada regionalnega razvoja. Delno bomo sofinancirali ta projekt tudi iz 21. člena po zakonu o financiranju občin, vse ostalo pa bo proračunski vir. Od 3,1 milijona bo tako 1,800 milijona evropskih sredstev, 750 tisoč bo prispevala država, ostalo občina. Projekt poplavne varnosti pa je financiran posebej v sklopu izgradnje hidroelektrarne Krško. Ocenjen pa je na dobre 3 milijone evrov. Celotna vrednost investicije, ki združuje oba projekta, je tako ocenjena na okoli 6,6 milijona evrov. Pred praznikom dela so se na Obrežju že tradicionalno srečali predstavniki slovenskih in hrvaških sindikatov. Predstavniki sindikatov obeh držav se redno srečujejo že nekaj let. Na vsakokratnem srečanju se posvetijo aktualni problematiki, ki jo čutijo sindikati na obeh straneh meje. No, tokrat smo podpisali skupno izjavo, s katero namreč naši sosedi vendarle s 1. julijem stopajo enakopravno Evropsko unijo. In kakšna Evropska unija, to je za tisto, kar nas povezuje odgovor na to vprašanje z našimi hrvaškimi kolegi. In v današnji izjavi smo v bistvu zahtevali, da se v Evropske uniji čim prej sprejme socialna pogodba, ki je sicer pripravljena strani Evropske konfederacije sindikatov. To je pogodba, s katero se želi v Evropi narediti ključen premik, ki je potreben zaradi te krize, to je, da bi v Evropi imele prednost socialne pravice pred ekonomskimi pravicami. Ali drugače rečeno, da bi gospodje politiki, ki vodijo to Evropo in te evropske inštitucije, v prvi vrsti jih skrbelo, kako živijo ljudje,
kakšna sporočila se daje ljudem, ne pa kakšna sporočila se daje kapitalu in tem finančnim trgom. Tako so izpostavili skupno zahtevo, da bi si Evropska unija kot skupni cilj zastavila ustvarjanje pogojev za ustvarjanje novih delovnih mest v državah članicah. Kajti Evropsko unijo, praktično vse države, pretresa brezposelnost, zlasti mladih, in gospodje politiki bi bili dolžni ustvarjati pogoje, da bi prišlo do teh sprememb. In pa seveda več solidarnosti in pravičnosti. To je pač zahteva tudi vseh ostalih evropskih sindikatov. Predstavniki slovenskih sindikatov so kolege z Hrvaške ob tem tudi opozorili, da jih v Evropski uniji ne čakajo le dobre stvari. No, sej verjamem, da naši sosedje to vedo, ker smo sosedje in se med seboj poznamo. Evropska unija že dolgo ni Indija Koromandija. Tisti, ki vidi tašno Evropo, pač nima pravega pogleda na to. Evropska unija zna biti zelo neprijazna do ljudi, zelo neprijazna, ampak za drugo podobo Evropske unije se moramo tudi boriti sindikati. Res, da mi nimamo moči, ki jo ima kapital, nimamo trojke. Pred več kot stoletji so grozili ljudem, če ne bodo pridni, bojo prišli Turki. No, sedaj se grozijo za to nesrečno trojko, ne, ki tam, kjer pride, naredi res dosti zla. Namreč gospodje politiki so prehitro se čutijo dolžni, ne ljudem, ki so izvolili, pač pa dolžni tem bruseljskim inštitucijam, ki še vedno žal uporabljajo te neoliberalne recepte za reševanje krize. In to je velik problem, s katerim se srečuje tudi Slovenija. Torej, manjše demokracije, manjši vpliv imajo demokratično izvoljene inštitucije, tudi v Sloveniji, ne? Manje pravičnosti in solidarnosti. Tako da, ja, to so problemi, ki mislim, da v 1. maju je prav, da se govori na glas in se zahteva od politikov te spremembe. Skupno izjavo sta na srečanju na Obrežju v imenu sindikatov podpisala Dušan Semolič in predsednik Zveze samostojnih sindikatov Hrvaške Mladen Novosel. Osnovnošolci z Rake so zmagovalci projekta Mladi genialci, tekmovanje o energetski pismenosti, ki so ga pripravili v družbah Gen Energija in Nuklearna elektrarna Krško. Tekmovanja se je udeležilo 255 učencev iz 19 posavskih šol, v finalnem preizkusu pa je ekipa iz osnovne šole Raka premagala ekipi osnovnih šol iz Boštanja in Radeč. Kot pravijo zmagovalci, tekmovanje ni bilo težko, saj so se nanj dobro pripravili. Razdelili smo si delo, pa je pa vsak mogel narediti svoje naloge, ne? In lahko smo se drugega zanašali, ker pač vemo, da bo vsak naredil svoje delo. Ne? Seveda sem prezadovoljna z uspehom svojih učencev. Priprave so pa potekale tako. Večino dela so opravili oni sami, zelo pridno so študirali literaturo. Mi smo se pa dobivali pred urami, kadar so imeli prosto uro, po pouku, zato da smo nekako preverjali, kako poteka njihov dokaj samostojen študij. Med učenci je bilo veliko zanimanja za tematiko, dodaja Pavlovičeva. Tematika nas na splošno vse zanima, zato ker se vsi nekako obračamo k trajnostnemu razvoju in novim virom energije in seveda je bilo kar dosti interesa, mislim pa, da po današnjem uspehu bo za naslednje šolsko leto interesa še več. Svojim poznavanjem sveta energetike in energije so učenci navdušili tako žirijo, ki jih je ocenjevala, kot tudi občinstvo. Zelo pozitivno presenečen, veliko so se učili, veliko znajo, tako da res pokazali so veliko energije, veselja, zadovoljstva in najlepše je, če uživajo. Znanje, ki so ga pokazali danes vsi učenci, na splošno, celotnem tekmovanju, je bilo fantastično, presenetljivo, da finalnem delu sploh ne govorimo, res so presenetili za svojim poznavanjem energetike, tako da mislim, da so šle nagrade kar v prave roke. Znanje, ki so ga učenci pridobili med pripravami na tekmovanje, je lahko dobra osnova tudi za nadaljnje izobraževanje. Ja, še posebej te fuzijski in fisijski reaktori pri jedrskih elektrarnah, sama zgradba in tudi prihodnost. Če smo uspeli jih toliko zainteresirati, da o energiji razmišljajo, da o naravoslovju razmišljajo, morebiti je to tista kaplja, ki jim manjka, da se odločijo, po kakšni poti bodo hodili naprej. Vzbujanje zanimanja za energetiko pri mladih in njihovo izobraževanje je lahko tudi pot do kvalitetnega kadra v prihodnosti. Mislim, da so to načini, kako mlade v bistvu spodbuditi
glede na to, da so na točki težkih odločitev in da rabijo to vrstno pomoč. No. Nekateri se bodo odločili za to smer, drugi zopet ne. Tudi spoznanje, da jim to ne leži, je dragoceno. Tako da mislim, da so to prave poti, kako odpirati obzorja mladim, no, ki se odločajo za svojo življenjsko pot. Tekmovanje Mladi genialci so popestrili tudi nastopi učencev glasbene šole Krško, plesalcev plesne šole Lukec ter znane slovenske skupine In & Out. Malo je podjetij, ki v današnjem času v Sloveniji poslujejo z dobičkom, še manj takih, ki se ob tem zavežejo tudi družbeni odgovornosti. Kljub temu ostajajo izjeme, med katerimi je tudi novomeško farmacevtsko podjetje Krka, ki je tokrat med drugim osrečilo tudi številne otroke. Okoli 1000 otrok iz socialno ogroženih družin je preživelo dan v družbi znanih Slovencev, kot so košarkaš Matjaž Smudiš, nogometaš Sašo Udovič ter pevke Demetre Malalan, ogledali pa so si tudi Krkin proizvodni obrat. Ja, zelo je zanimivo, gledali smo se tovarno, kako proizvaja zdravila in je zelo zanimivo sam proces, pa tudi tukaj se imamo zelo dobro, ker so naredili fajn dober program. Velika lepa tovarna je in Demetre Malalan zelo lepo poje, pa vse je lepo tle. Zelo smo danes veseli, da se je zelo veliko otrok udeležilo tega srečanja v Novem mestu, praktično 1000 jih je danes tukaj in si je ogledalo proizvodno. Srečanje z otroki so v sodelovanju z Zvezo prijateljev Mladine Slovenije pripravili v okviru tedna humanosti in prostovoljstva. Različnih akcij se je udeležilo več kot 700 prostovoljcev, ki so zbirali potrebščine, pomagali pri delu na Rdečem križu in Karitas, darovali kriter, se družili s starejšimi, varovanci varstveno-delovnega centra in otroki. Z veseljem sem prišla, da pač pomagamo tem otrokom, da jim pokažemo, predstavimo, kaj v Krki delamo, jih pogostimo, se malo s športom pridružimo. Se mi zdi, da je prav, da tudi svojim delom nekaj prispevam k tej dobrodelnosti. Ne sem ponovat, kakaj darujemo finančno, ampak da tudi svojim delom in trudom nekaj darujemo lahko. Prostovoljci, ki se odločijo za to, da prostovoljno pristopijo k delu, spoznajo del naše dejavnosti in se seveda tudi na nek način spoznajo z socialnimi stiskami ljudi. S katerimi se mi ukvarjamo. Zato nam vsaka taka pomoč veliko pomeni, ker lahko potem naredimo še kaj, kar sicer z redno kadrovsko zasedbo ne moremo. V okviru tedna humanosti in prostovoljstva so tako po vsej Sloveniji zbrali 2 toni potrebščin in skoraj 300 kg hrane za živali, 220 prostovoljcev pa je darovalo kri. Ob dnevu zemlje se je naša ekipa odpravila v Sevnico, kjer so že tradicionalno posadili občinsko lipo. V sevniški občini vsako leto v eni od krajevnih skupnosti posadijo občinsko lipo. Tokrat so jo posadili pri osnovni šoli Sava Kladnika, kjer je dobila mesto v tamkajšnji naravoslovni učilnici v parku ob šoli. Že veliko let, vrsto let, vsako leto za dan zemlje posadimo lipo. Nekje na prostoru, kjer je to primerno, kjer je posebna priložnost. No, Sevnica je v lanskem letu bila druga med manjšimi mesti v Sloveniji po svoji urejenosti in zato je prav, da v Sevnici posadimo to lipo kot v spomin na ta dogodek. In to je v šolskem parku, kjer pa tudi devetešolci nekako so obeležili pripravo na svoj odhod oziroma zaključek osnovnega šolanja. Na dan zemlje pa so posebno pozornost namenili tudi reciklaži, saj je v Sevnici ves dan stal tudi tovornjak podjetja Zeos, kjer so si obiskovalci lahko ogledali, kako pravilno ravnati z odpadno elektronsko opremo, kot so računalniki, monitori, mobilni telefoni, pa tudi mali gospodinski aparati ali varčne sijalke. Ljudje lahko prinesli tudi sem strojčke in njim pred njihovimi očmi se to reciklira. To je namenjeno vsem občanom, tudi razposlali smo povabilo in pa predvsem za učence, da se v bistvu, da je to en vzgojni projekt, kjer lahko otroci vidijo, da se ne zavrže kar tako v naravo, kaj se še vse da pridobiti iz teh odpadlih materialov. Ob dnevu zemlje so namreč veliko pozornosti namenili odpadkom, saj so se zaključevale čistilne akcije, ki so v občini potekale ves mesec. Z rezultati akcije so bili zelo zadovoljni, saj sodelovalo več kot 2000 prostovoljcev, tako iz društev, šol in vrtcev, kot tudi posameznikov. Pobrali smo preko 2000 110 litrskih vreč razpršenih odpadkov in okoli 1960 litrskih vreč
In pa akcija v bistvu še ni zaključena, poteka še po planinskih in pohodnih poteh, katero pa izvaja planinsko društvo Sevnica. Ja, zelo veliko ljudi se je udeležilo teh čistilnih akcij. Značilnost letošnje čistilne akcije je to, da ni več v tolikem obsegu črnih odlagališč, da je teh črnih odlagališč manj in da so pobrali smeti, ki so bile prosto raztrosene po naravi. Sama količina je nekoliko padla, vendar zbranih smeti, vendar je zelo pomembno, da se je očistilo čim večje območje in da je to spodbuda tudi tistim, ki še niso odgovorni do okolja, da odgovorno tudi ravnajo in s tem mislim, da veliko dosežemo po celotni občini. V Sevnici si sicer prizadevajo za čim bolj urejeno okolje, zato že imajo nekaj načrtov za polepšanje okolice. Veliko je teh planov in območje ob hidroelektrarni ob Savi je nekako v grobem urejeno in sedaj prihajajo te fine ureditve, ki bodo korist hortikulturne ureditve krajanom, rekreativcem, športnikom, pa tudi sprehajalcem. No in te ureditve v letošnjem letu bodo postopoma nastajale, že sedaj pa je zelo veliko občanov, krajanov ob sami Savi, kjer uživajo v tej lepi naravi. Na Zdolah v Krški občini pa so pripravili že tradicionalno jurjevanje, obogateno z ocvrtimi jajci, ki vsako leto privabi številne obiskovalce. Prireditev so pripravili že 18-tič za povrstjo. Začelo se je pravzaprav že v soboto, ko so pripravili dolinski tek, osrednje praznovanje pa je potekalo v nedeljo. Začnemo zjutraj v 5 z pretrkovanimi zvonovi, potem v 17:30 z budnico pihalnega orkestra. Zdaj se začelo peka jajc, ob 7 uri začnemo s kulturnim programom, potem ob 10 je svečana maša v cerkvi svetega Jurija, prihod župana in pozdrav župana občine Krško, potem popovdne imamo na jajce, ocenjujemo na jajce, potem se pa začne veselica s ansamblom okoglim muzikantem do 24 ure. Posebno vlogo pri praznovanju imajo jajca. Ja, v soboto imamo, pobiramo jajca, Sveti Juri s konji pobiramo jajca, včeraj smo pobrali 2500, smo zbali po vaseh in smo, no, včeraj smo že tudi nekaj, okoli 1000 jajc smo včeraj že spekli. Nabrali smo nekaj preko 2000 jajc, 2600 približno in to bo po 300 jajc v rundi, z špehom, domačim klobasom. Mastjo z ocvirki, pa jajca, jasno. Ena runda se peče, dela 25 do 30 minut se peče, ena runda. Potem, mislim, da bo tam ene 8 rund. 8-9 rund bo nekaj takega od vsega skupaj. Jurjevanje na Zdolah običajno obišče med 1000 in 1500 obiskovalci. Ljudje pride vseh koncev tudi iz Italije, iz Avstrije, iz drugih krajev, iz Hrvaške. Tako da se kar tale jurjevanje naše, kar mislim, prijelo tudi izven meja. Pride tudi pohodniki? Pohodniki pride vsako leto, ja. Vsako leto pride pohodniki, recimo tradicionalno Dolenje vas, pri Retičah, z Krškega. Tako da popovdne in dopovdne je kar veliko število pohodnikov. Za številne obiskovalce pa na Zdolah niso poskrbeli le s hrano, saj so glasbene skupine poskrbele tudi za zabavo. Zeleni Juri pa je svoje poslanstvo tudi letos uspešno opravil. Kostanjeviška galerija Božidarja Jakca te dni gosti razstavo akademske slikarke Natalije Gorza, Ukrajinke, ki že več kot desetletje živi in ustvarja v Sloveniji. Razstava Natalije Gorza v Lamutovem likovnem salonu je posvečena portretom. Kot je povedala slikarka, zdaj išče človeka v človeku in sled, ki ga obdaja in oblikuje. Tako kot je napisal francoski filozof, da v slikarstvu v bistvu iščem to psihologijo notranje osebnosti. Ne? Svoje slikarstvo lahko označim kot avtobiografsko, ker slikam osebe iz svoje družine, znancev in bližnjih prijateljev. Tako da v bistvu nisem psiholog ali analizant, ne dajem na svetov, pa ni obsojam. Samo
skušam ujeti ali sprejeti ljudi takšni, kakršni so. Razstavo je umetnostna zgodovinarka Milena Zlatar naslovila Pogledi in upogledi. Spogledi sem mislila v tem smislu, kadar portretira umetnik drugega človeka. Takrat je najprej tisti pogled, tisti prvi odločilni pogled, ko se odloči, zakaj ga bo naredil. Potem drugi akt je pa v pogled. In Natalija Gorza pravi, da je v svojih portretih, ki so tudi čisto avtoportretni, veliko je njenih avtoportretov, ampak tudi kadar druge upodablja, so to njeni portreti. In kadar gre za portrete, so to tudi akti, golo človeško telo. Ampak ne v smislu, da bi bilo to golo človeško telo v smislu študija, tako kot na akademiji, ampak gre za druge upoglede. Ker pravimo, da je obraz, tako kot telo, drže, geste, da so hkrati tudi odraz značaja človeka in povedo več, kot si mislimo, več odkrije, kadar je tisti upogled slikarja še prav poseben. Zato je tudi tehnika, ki jo slikarka uporablja, nekaj posebnega, saj uporablja tako imenovani informail. Natalijin način slikarstva je takšen. Gre za neke vrste materično slikarstvo, zelo debelimi nanosi barve, kjer so pigmenti, te brazde, ta polja, kjer tudi na psihološki način diha tudi snov, materija, barvni pigmenti. Tako da sama barva je samo spremljevalka temu materičnemu načinu, do katerega je prišla Natalija Gorza. Seveda to ni novost v svetovnem slikarstvu, tako materično slikarstvo smo poznali že in je vedno ta, kot v smislu art brut ali tudi neke take vrste naive, bilo prisotno, ampak ne na tak način kot pri Nataliji Gorza. Francoska tehnika, ki je bila uporabljena v zgodovini slikarstva 1960. leta približno. Ne? In Jan Forter je bil eden iz najboljših predstavnikov te vrste slikarstva. Na slovenskem ni tako razširjeno. Natalija Gorza je v svojih pogledih zelo drzna, saj pogosto ruši tabuje, dodaja Zlatarjeva. Tako da poleg portretov in teh klasičnih aktov so tamle v zadnji sobi skriti še eni bolj takšni portreti. Tako da si jih nismo upali čist takole v prvi plan postaviti, smo jih dali malo v eno posebno nišo, ki si bote jih potem ogledali. In na ta način seveda ona tudi ruši te tabuje. Upodablja seveda samo ljudi, ki jih dobro pozna, ki so jih blizu in ki se jih pustijo tako naslikati, da razkrijevajo več, kot bi si želeli. To ni slikarstvo, ki bi bilo tako lepo, lepotno, z nekimi takimi ideali, ampak je na način tu tako brutalno, tudi ni erotično, ampak je tako, ki upozarja na minljivost. Se vidite, od teles do obraza, ne vsaka brazda, tu vidimo pod kožo, bi lahko temu tako rekla. Razstava Natalije Gorza v Lamutovem likovnem salonu je njena prva večja samostojna razstava, nastala pa je v sodelovanju med Koroško galerijo likovnih umetnosti in galerijo Božidarja Jakca. Zdaj pa k športnim temam. Eden najboljših slovenskih športnikov Primož Kozmus je predstavil načrte za letošnjo sezono in napovedal boj za odličja na največjih tekmovanjih. Kljub temu, da je pozno začel s pripravami, svojo formo in treninge Primož Kozmus ocenjuje pozitivno. Sem zadovoljen, torej vse po načrtih, tako da nivo pripravljenosti je skladen s tem, kar sem pričakoval in verjamem, da bo temo tako tudi naprej. V redu, no? Zdaj smo v Medolinu, 1. aprila je začel ta glavni cikel, prvi del priprav smo si vzeli malo več časa, da smo telo pripravili na stvari, ki ga spet čakajo, polno vremenitev, tako da zaenkrat moram reči, glede na to, da smo prvi del, da se je oddelal bolj premišljeno oziroma tudi malo v smislu regeneracije,
da se odpočije in da se ga malo, po domače rečeno, prešpara. Je tudi zdaj tudi začel trening zelo lepo prijemlje, zelo lepo napreduje in če bo šlo tako naprej, mislim, da ne bo nič zaostajal za prejšnjim letom oziroma bi znal doseči celo višji nivo. Trenutna dolžina, ki jo doseže, je okoli 75 metrov, s čimer je Kozmus zadovoljen, saj je šele v prvem delu priprav. Cilj so meti preko 80 metrov. Čaka ga še dve tretjine tega cikla, ne, tudi pričakujemo, da bo šlo še daljava nekoliko gor. Potem glavni prirastek, pa predvsem potem, ko bo poudarek res na tem tekmovalnem kladivu, je pa potem v poletnih mesecih, juni oziroma še bolj proti koncu julija, pa računamo, če bo vse tako, kot mora biti, da bi pač to tekmovalno kladivo letela tudi najdelje. Želim si konstante nad 78 metrov in pa seveda na največji tekmi pa meti prek 80. Cilj, kot pravi, je uresničljiv. Torej, glede na izkušnje iz preteklosti in pa nivoja, ki sem ga imel, ne, torej, vračati se je vendar nekoliko lažje, kot pa presegati svoje osebne rezultate, tako da verjam, da bom uspel. Prva preizkušnja ga tako čaka že na mitingu v Velenju, kjer bo lahko pokazal svojo pripravljenost. To bo prva ena taka, rekel, pravi preizkus. Potem so pa tri World Challenge, torej to so ta izzivi, ki so pomembni torej, tudi za mene. In pa seveda potem vse do svetovnega prvenstva v Moskvi. Konkurenca se po njegovem mnenju ne bo bistveno spreminjala. Mogoče kakšno novo ime, ampak treba počakati torej začetek sezone, da se vidi na kakšnem nivoju so, kdo je naredil dobro pripravljalno obdobje, da imel kaj poškodbe. Ampak ne bo, tle bo, ne vem, rečemo pet imen, ki so sposobna dosegati najvišje rezultate. Kljub temu pa že prihajajo novi tekmovalci z uspešnimi rezultati. So mladi, so zadnji, ki so že metali čez 80 metrov, ampak enostavno rabijo te izkušnje in pa nekako zgleda tudi sam njihov tim, torej da se znajo pripraviti na veliko tekmo, ne? Torej da bojo znali najboljši rezultati dosegati na največji tekmi. To treba pač počakati, kakšno leto, dve, mogoče bo že letos, to bomo videli. Cilj za svetovno prvenstvo v Moskvi je seveda medalja, dodaja Kozmus. To je nekako cilj, ki je realen, torej glede na moje pretekle rezultate in jaz verjam, da bom uspel to, torej da bom ostal zvest, torej kolajna. 10 let po svojem prvem nastopu na svetovnem prvenstvu v Parizu ima tako Primož Kozmus možnost, da v Moskvi Sloveniji ponovno primeče kolajno na največjih tekmovanjih. Brežiška športna dvorana je svojo umetno plezalno steno gostila prvo tekmo v športnem plezanju za mlade plezalce. Za tekmovalce vzhodne lige je bila to sicer četrta tekma, v letošnji sezoni jih čaka še ena. Tekmovanja potekajo v glavnem samo v vzhodni Sloveniji, na njih pa prihajajo v bistvu lahko tekmovalci iz cele Slovenije, zato je danes tudi 250 otrok približno v kategorijah od začetka osnovne šole do sredine srednje šole, se pravi do konca kadetske kategorije, kar pomeni drugi letnik približno. Tekmovanja se je udeležilo tudi 16 članov posavskega alpinističnega kluba. Z tega je približno 8 čistih začetnikov, ko so danes dobili prvo priložnost, 8 pa je že izkušenejših plezalcev, med temi jih nekaj sodi kar blizu vrha, tako da lahko danes računajo na medalje. Najuspešnejši med člani posavskega alpinističnega kluba je bil Aljaš Motoh. Plezal sem pri starejših dečkih. Ne vem, na prvo smer je bilo malo več prš, drugač pa za drugo sem pa zadovoljen. Umetna stena v brežiški športni dvorani je bila za tekmovalce in organizatorje zahtevna preizkušnja. Stena sama je nova, izjemno previsna, kar je precej zahtevno za postavljavce smeri in varovalce kasneje, zato smo pač tudi uvedli en tak malo bolj poseben sistem varovanja z dvema vrvema, ki pač preprečujeta hude nihaje. Gre za previsnost 10 metrov na višini cirka 12-13 metrov, kar pomeni kar precejšen naklon. Ne. Plezavci večino časa plezajo pravzaprav v stropu, se pravi čisto obrneni na hrbet. Tekmo sta v soorganizaciji pripravila Posavski alpinistični klub in Planinsko društvo Brežice. Posavski alpinistični klub je sicer že pred leti organiziral tekme za vzhodno ligo. Že konec 90-ih se je stvar začela, bili smo eni izmed ustanoviteljev te lige, potem smo imeli tekmovanja redno v Brestanici nekaj let, zadnja leta pa se je šport tako razširil, da so se pojavili tudi drugi organizatori in mi vskočimo samo še vsake toliko, ko
je potrebno takšno tekmo dodati. Zanimanje za športno plezanje je vsako leto večje, dodaja Pozvek. Pleza vedno več mladine. Bi rekel, da svodna liga se je v samem začetku štela tam nekje okoli 50, tekmovalcev, mogoče 100. Danes pa jih je tukaj 250, recimo pa na kakšni tekmi to če kakšen več. 5 let že plezam, te stene so kar težko v prihljavi, ste si boji sporovadi. Drugače, ja, fajn je biti tle. V bistvu zdaj že drugo leto tekmujem na tekmovanji. Lani sem bila 8. v skupnem, pa tudi najboljša 8. Letos pa 6. Konkurenca kar huda, ja. Tak. Smo v bistvu, jaz tekmujem v šipkejši skupini, tako da ni tako huda, ampak je kar. Tekmujem že 4 leta. Začela sem pa zato, ker moj ati pleza. Rada plezam tudi v skali. Skali je boljš. Veliko zanimanje za ta šport dokazuje tudi število plezalcev v Posavju. V Posavju nas je športnih plezalcev, recimo tako aktivnih, cirka 50, ne? V našem klubu pa nas je združenih okoli 100 članov, ki se ukvarjamo tudi še s kakšnimi drugimi stvarmi. Ne samo športnim plezanjem, tudi z alpinizmom, turno smuko, gorništvom, pač vsemi športi v naravi. V 6. krogu lige za obstanek v prvi A rokometni ligi sta se v krški športni dvorani pomerili domača ekipa iz Krškega in gostja iz Ormoža. Domačini so povedli že na začetku srečanja, v 10. minuti pa so se vendarle odlepili od gostov in vse do 25. minute vodili vsaj za 2 zadetka. Sledila je slabša igra domačih, kar so s pridom izkoristili gostje iz Ormoža in na odmor ob polčasu odšli z zadetkom prednosti. Bilo je 15-16 za Ormož. V 35. minuti so gostje vodili že za 3 zadetke, a so se Krčani vendarle zbrali in v sredini drugega polčasa naredili delni izid 13-15, tako da so 4 minute pred koncem srečanja vodili za 5 zadetkov, bilo je 30-25. Sledila je ofenziva gostov, ki pa v celoti vendarle ni uspela, tako da so Krčani zabeležili novo zmago, tokrat za 2 zadetka. Izid srečanja je bil 31-29. Ja, pozna se nam, da smo mladi igralci, da čim povedemo neka brezvezna euforija, mislimo, da bomo zmagali tekmo v 20 minutah. Tekma se igra 60 minut, treba se boriti. Na koncu smo imeli celo oni napad zmago, kljub temu smo mi videli že 5 golov. Ne vem, treba je tekmo analizirati, treba se je pogovoriti. Je res, da so pike, ne vem, meni so bolj pomembne pike, kot igra. Za igro imamo čas na treningih. Malo smo pozni, ampak mi gremo s tekmo v tekmo, se borimo do konca, hočemo pokazati, da se tudi v Krškem igra dobro rokomet. Zgolj z novimi točkami pa ni zadovoljen domači strateg Markel. Ja, 2 točke sam jaz moram iskreno povedati, da danes tekmo nisem zadovoljen. Predvsem me peče to, da v bistvu fanti v bistvu pristopu tekmo ni bil prav. Danes je bila ekipa Ormoža uslabljena. Jaz sem upal, da bomo držali iniciativo, da bomo pobegnili že prej, da se bomo odlepili, že v prvem počasu smo naredili razliko, ne vem, 3-4 golov, pa spet standardno pademo. Moti me par stvari pri teh fantih, da v bistvu iz tekme v tekme se neke stvari ponavljajo, nekateri ne prevzamejo odgovornosti na sebe, delajo ene iste napake, pride dovoljnega momenta, en bi, drug ne bi. Konc koncev je to pokazatelj obramba, prvi polčas ali pa drugi polčas smo prejeli 16, prvi polčas, drugi polčas, ne vem, 10 golov. Da v zadnjih 5 minutah sploh ne govorimo. Oziroma 4. Vodimo 5 razlike, govorimo umerjeno, poskušati siliti, da sodnik dvigne roko napado, kak prekršek, iskati kontakt, igro, šele na to nekaj odigrati, mi zaključujemo napad po 10 sekundah in to, da žoge dajemo v roke. Mislim, to je tudi po drugi strani pokazatelj, da je v bistvu v teoriji vse zelo enostavno, v praksi pa to malo bolj težko izvedljivo, tako da te fantje marske vejo, se tega zavedajo, samo enostavno, očitno ta pritisk tekme, ne vem, nek strah na žene v kosti ali ne vem kaj in nekatere premaknuti iz njega nivoja je zelo težko. In povrh tega še določene stvari, ko se dogajajo, ko jih zveš med tekmo, pač fantje so res obravnjani, tudi nekateri s faksom, niti ne vemo za vse njihove obveznosti se pa zgodi. V bistvu, na koncu se ključi tako, za moje pojem bila to tekma danes na nivoju prve lige in ne vem, nisem zadovoljen kljub temu, da so 2 točke, moram pa čestitati sem fantom, ker konec koncev imamo 2 točke, stajamo v borbi za to 11. mesto,
ki si ga želimo, kot ena nagrada za nas. Najboljši strelci za domače so bili Farkul z 9 ter Cehte in Koprivc s po 4 zadetki, domači vratar Žitnik pa je zbral 17 obramb. Ta konec tedna pa je v gosteh nastopila tudi druga posavska ekipa. Sevničani so gostovali v Ivančni Gorici in zabeležili tesen poraz. Domačini so jih premagali za en zadetek, izid srečanja je bil 24-23 za Ivančno Gorico. Krčani so se s to zmago Sevničanom približali na vsega eno točko za ostanka v borbi za skupno 11. mesto na lestvici, do konca sezone pa jih čakajo še 4 tekme. Krčani 8. maja gostujejo v Ribnici, 11. maja pa doma gostijo Izolo. Sevničani pa najprej odhajajo v goste v Ormož, 11. maja pa doma gostijo ekipo Ribnice. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabimo vas, da v naši družbi ostanete tudi v nadaljevanju programa, saj bo že čez nekaj trenutkov na sporedu oddaja Posavje na dlani, kjer se bomo posvetili športni psihologiji. Posavski tednik pa se v vašo družbo ponovno vrača prihodnji teden. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.